Najprej bi se rada zahvalila ekipi Mihalovce za fair igro, fair tekmo. Danes je pač zmagal na igrišču boljši. Nam se nekako ni poklopila niti obramba, niti napad. Nekako nismo bile prave, igra ni stekla in to se v bistvu v drugem polčasu še bolj poznalo. Tako da, kaj ne rečem, za drugo tekmo se bomo sigurno boljše pripravili. En teden časa imamo, da malo glave ohladimo in da gremo drugo tekmo na zmago.